Skupina San Diego, oddaja Radioaktivno, Mitja pa je z mano. Lepo zdrav. Lepo zdrav tudi vam. Mitja, mislim, da si ti najmlajši član zasedbe. Ja, jaz sem pred kratkim pršel, dajmo reči pol leta, kar sem s fanti, me je Zoles pač povabil, najprej kukrat, da bi zamenil bivšega basista za par špilo, ampak potem je namesto tako, da so me sprejeli za stalnega člana in jaz sem tu sprejel z odprtimi rokami in zdaj smo ekipa in furamo naprej. Si mi kupil torto, sedaj ko obeležujete 8 let? Tu pa še ne, bom pa mogel. Ja. Saj si najmlajši. Najmlajši v bendu, se mi zdi pa drugače, sem pa najstarejši. Plošča je išla v lanskem letu, zdaj je čas, skoraj leto dni je od izida, ampak še vedno z nje izdajate single. Ja, single se še zmeraj izdajajo, sicer jaz te plošče nisem snemal, je Martin posnel, tudi promocije ni bilo, tako da so pač časi taki kot so, ampak trenutno komadi se pripravljajo, no, nekaj se dela, in, ampak singli se še zmeram izdajajo, tako je tudi ta zadnji večna zaljubljenja, ki je tudi video izšel pred kratkim. Pomeni, da že počasi zbirate skupaj novi material? Ja, jaz pa Sergio sem nekaj ukle sokrajana, sem nekaj iz istega področja, tukaj območja, in so dobila eno sobto in pač besedila nastajajo, rifi, komadi nastajajo, tako da je več ali manj vse že pripravljeno, no? Tako da se sam še pidi in brusi. Kot si že omenil, Nova nosi naslov Večno zaljubljene. Ja, Večno zaljubljeni v muziko, tako. Ali še kaj drugega? Tu pa ve vsak pri sebi kaj. Kot si že omenil, tudi video spod za skladbo, ki pa je koncertno obarvan. To je koncertno obarvan, ja, so fantje še prej imajo enega fajn fanta samo, ko tu se snema in slika in so tudi sami zmontirali in jaz mislim, da je spod kar dobro izpadel, no. Tak, ta pravi rockerski, ko mora biti. Bo pa zato sedaj tudi skladba v našem etru. Mitja, beseda je tvoja, da Večno zaljubljene pošleš med poslušalce. Ja, evo, zadnji singel skupine San Diego, Večno zaljubljeni, hvala za povabilo in upam, da se čim prej vidimo na odri. Živjo, jaz sem Jure iz skupine San Diego. Sergej. In poslušate Radioaktivno. Pojavi se